pozdravljeni v tokratni kroniki tedna. Poletnih počitnic je konec in mlade glavice so spet sedle v šolske klopi. Prvi septembrski vikend je v Kranjski Gori zaznamovala tradicionalna kolesarska preizkušnja Juriš na Vršič. Preverili smo tudi, kako živahno je bilo poleti v kolesarskem parku v Kranjski Gori in drugih poletnih objektih žičnic Kranjska Gora. V torek so osnovne in srednje šole po Sloveniji spet odprle svoja vrata. Skoznje so vstopili mladi učenjaki, za 22 tisoč otrok pa je bil to prav poseben dan, saj so prvič sedli v šolske klopi. Drage učenke, dragi učenci, spoštovani starši, dobrodošli v osnovni šoli Josipa Vandota, dobrodošli prvošolci. Današnji dan je za vse vas in nas poseben, počeli si ga boste zapomnili. Potem, da je prekrasno poletno sončno vreme, da je 1. september, seveda pa predvsem potem, da je to vaš prvi šolski dan. Jaz vam želim, da se boste v naši šoli dobro počutili, veliko naučili, predvsem pa z veseljem hodili k nam po varnih šolskih poteh. Tudi na obeh osnovnih šolah v Kranjskogorski občini, 16. decembra v Mojstrani in Josipa Vandota v Kranjski Gori, se je vrnil otroški živžav. Posnetki so iz Kranjskogorske šole. Aha, evo, super, ta pravi si. Super vam gre. Kjer so učenkam in učencem za lažji skok v novo šolsko leto pripravili igrico. Kaj? Nič? A, res? Ja. Zakaj pa? Kaj pa, pleničke, a ste se zamenjali? Kaj se pa smejete? Kaj? Prvošolčki so dobili tudi rumene rutice, ki jih bodo morali pridno nositi vse šolsko leto, na koncu pa bodo najbolj pridni tudi nagrajeni. Kljub temu, da se je spet začela šola, pa je prvi teden vseeno minil predvsem v znamenju pogovorov o doživetjih med poletnimi počitnicami. Prvi konec tedna v septembru vsako leto poteka tudi Juriš na Vršič. Letos je doživel že 37. izvedbo. Ne glede na nič kaj simpatično vreme, se je v Kranjski Gori ponovno zbrala množica kolesarskih navdušenk in navdušencev, ki so se pogumno zagrizli v vršiško strmino. 4, 3, 2, 1 in start predzorave! 37. bitke! Vršič je zato zvorenimo do Kranjske Gori, že ima se mora. In pa še enkrat, ko se dovača zagraje, mi smo počast, pa zdajte do resa, ker je cesta svoje zagraje res bila. Dobro, da si še enkrat ponovimo našo krena, da kreta naše krene, zvate še enkrat. Jaz se vem, da ne morate ploskati, če imate marjevo. Ko pa z marjevo imate ploskati, vidite marjevo, dam pa dol. Dobro, to je štart tradicionalne bitke, mi se slišamo, da šičemo nazaj prazba. Thank you.
ne bom rekla, da obupno, kakorkoli. Ob 11, ko smo izvedli štart Juriša, se je ulila neka nora ploha, tako da, ampak vseeno smo turistični delavci oziroma člani turističnega društva Kranjska Gora izredno zadovoljni na samem Jurišu, kljub izredno slabemu vremenu, se ga je udeležilo več kot 600 kolesarjev, tako da tradicija gre dalje. Se zahvaljujem res vsem prostovoljcem, ki pomagajo tudi v nemogočih razmerah, gasilcem, komunali Kranjska Gora, seveda pa letos našemu gostitelju, Borutu Pevcu, Sporti Bar, ki nam je brezplačno omogočil, da lahko bivamo, po domače povedano, pod njegovo streho in da lahko tukaj v tem šotoru gostimo tudi vse naše udeležence, ki so se srečno in varno vrnili v dolino, tako da tukaj bomo postregli tople obroke in pa pač poskrbeli za vse to, kar organizatorji oziroma udeleženci našega Juriša od turističnega društva Kranjska Gora pričakujejo, tako da še enkrat iskrena zahvala vsem prostovoljcem, ki so pomagali na današnji prireditvi. Pred časom smo že govorili o letošnji zelo uspešni poletni turistični sezoni v Kranjski Gori. Tudi žičničari so zadovoljni z letošnjim poletjem. Kolesarski park se je že dodobra uveljavil med kolesarji z željnimi adrenalina, več o poletni sezoni pa iz prve roke Klaudija Gomboc. Žičničari smo z letošnjo poletno turistično sezono zadovoljni. Dosegli smo rezultate iz poletja 2013, ki je primerljivo z letošnjo sezono, predvsem kar se tiče lepega vremena. Na naših poletnih aktivnostih smo gostili nekaj več kot 35 tisoč obiskovalcev, tako da upamo, da nam bo vreme tudi sedaj v jesenskem terminu naklonjeno, da bomo lahko z našimi poletnimi aktivnostmi nadaljevali. Do 13. septembra obratujemo še vsak dan od 9. do 17. ure, od 13. septembra dalje pa do vključno 31. oktobra od petka do nedelje od 9. do 17. ure, seveda v primeru lepega in sončnega vremena. Za tiste, ki raje kot na pedala pritiskate na plin, pa bo zanimivo tole. Pri Sporti Baru pod kranjskogorskimi smučišči so v času Juriša na Vršič postavili šotor, kjer se bodo vse do prihodnje sobote vrstili koncerti tako skupine Zahod Band kot domačega glasbenika Anžeta. Poskrbljeno bo tudi za lačne in žejne želočke, pa tudi za moške oči. Za konec današnje kronike tedna pa še tole. Turistična zveza Slovenije je s partnerji projekta tudi letos organizirala tekmovanje za najboljšo tematsko pot pod geslom Moja dežela lepa in gostoljubna. Slovenske tematske poti so tekmovale v vtisu in privlačnosti, v upravljanju in vzdrževanju, vodenju in ponudbi, dostopnosti in varnosti ter sporočilnosti oziroma interpretaciji. Tematske poti so tekmovale med seboj najprej regijsko, torej znotraj
območnih enot Zavoda za gozdove Slovenije. V območni enoti za Gorenjsko je bila izmed vseh prijavljenih izbrana pravlična pot gledališče v naravi rajže po poteh triglavskih pravlic, ki jih Leona in Marcel Gomboc z domačimi igralci izvajata v Mojstrani nad Dovjem. Za rajže lahko glasujete še do 10. septembra na spletni strani Turistične zveze Slovenije. Tematski poti, ki bo ob zaključku projekta prejela največ glasov, bo Turistična zveza Slovenije na svečani zaključni prireditvi Moja dežela lepa in gostoljubna podelila priznanje za naj tematsko pot 2015. To je bilo vse v današnji kroniki tedna. Hvala, da ste bili tudi tokrat z nami in vabljeni v našo družbo spet prihodnjo nedeljo. Nasvidenje.